Marko in Tomaš so tukaj, z nama pa je tudi Bizovičarjev Lado. Lado Bizovičar, lepo zdrav, mimo grede, uživo na Facebooku živijo, našem. Ne? Ja, res je, tako. Okay, Lado, dajmo se k, v bistvu premakniti k resničnemu vzroku, zakaj si ti sploh prišel. Dobro. Mimo grede, predstavo ima Lado v Stožicah, pogooglej. Ampak zdaj pa pridemo do resničnega vzroka. Zdaj pa zares. Ja, zdaj pa zares. Dan danes morda zna biti, da te ljudje najbolj bolje poznajo, predvsem po reklami za Hofer, hočeš, nočeš. Zna biti res. In ja. Pa tudi potem, da si non-stop v neki žiriji. Ne? Ja. Ti si taki hišni žirant bil. Ne, jaz sem bil posodnik že posod, razen v Strasburu. Ja. Pa v Hago, recimo. Ja, ja. Drugat sem bil pa že posod sodnik. Ja, ja. Tudi v bistvu, ja, imaš prav. Sodo, sodim in žiriram vse. Ja, vse in vse. Vsem in ja. Ne. Ok, če se najprej dotaknemo reklam, kdaj pri milem Bogu bo teh reklam zmanjkalo. Ne, to, to še vedno snemate, ali ste snemali celo korono 2900 reklam, ali kak? In kak je vtis si naredil na slovenske otroke? 3214. Ja, jaz in jo že potrebuješ. Imava ta neslavni rekord uničenih družinskih vožen na dopustu. Starši me ustavljajo širom po Sloveniji in mi govorijo, ja, smo poslušali vsako od teh verzij. Ampak meni so lahko zdaj, bi rekel, so pa dovolj hvaležni, da sem vsaj naredil pet ali šest verzij teh skladb. Ampak pa zdaj so pa novi uleteli, pa novi skeči, pa novi neki kratki džoki, tako da, le, vsake stvari je enkrat konc, obljubam, da bom tudi jaz enkrat umrl. Ja, ne gre se za ni konca, ne? Ni veš, konca. Pa ni, moram pohvaliti vse te, vse te ljudi, ki to plačuje. A ne, ne? Veš, kogi moram šele jaz pohvaliti? Ti najbolj. Yes. Ti jih lahko, ti, da bi moral na Britov v gor pisati Lado Hofer Bizovičar. Mislim, lej, za določen. Viš, ker on je že Andrej Hofer. Ja, ja so njemu dali. Ja, nič. Ne? Najbrž nič. Ali pa ampak hoče, bi mu da. Moral bi. Moral bi. Čeprav, a ne bi bilo zanimivo, da bi se, da bi kot krovno, kot ja. Krovno akcijo naredil, da si jaz dam ime in priimek spremeniti. Da sem recimo, da recimo ratam Hofer Cene. Razumeš? Bolj iz Šiške ne bi mogel biti. Bolj iz Šiške. Hofer s tem mantlom. Ja, pa s tem... Jopica. Jopica. Ja, pa, mantel imamo v stojenovem avtu. Kardigan. Še vedno. Kardigan, ja. Srozen. Kardigan. Pa ustnik, ne pa. Ja, pa to, ja, ja. Ja, je to. Ko te Marko vpraša, če se ti sploh zavedaš, kaki vtis je to, kaki pečat na slovensko zgodovino, v bistvu bodo te reklame, kot tisti, znamo Frutek, Moja dežela, vse te stvari. Ja, oni cik cak zajčki. Ja, ja, to bo... Ne vem, to je moj podarim, dobim, recimo, kot rifletov. Ja. In ja, fotri, jaz vidim te fotre, ki še dan danes, torej leta po prvi reklami, oni reperski, morajo snemati svoje nedorasle sinove in hčere, ki repajo po raznih ulicah, še vedno reklamnikoma. Tako da, hvala lepa vsem, ki ste to sprejeli in oprostite. Ja, se nismo, samo pač moramo gledati. Kaj, nisi znašel na pamet, vi in tega, da je ne. Vedno sveže, ne? Kaj sem ti rekel, se vem. Ti rekel, da. Mislim, not vozeko, ampak oni mali Lado mi je tudi všeč, ko je isti. Simpatičen brko mali, ja? Je, zelo svetovno. Ok, Zvezde plešajo, Slovenija ima talent. Ja. Tudi kraljuješ, v bistvu. Samo sedim. No, ja. Ne? Dobro, okej, okay, kraljevanje, ja. Zanima me, ne vem, zdaj sem pozabil, ali sem prebral prav, ali sem narobe, ali je to bilo lani, ali kdaj je bilo. Zvezde plešajo, to pride nazaj na TV? Jaz nisem toliko na tekočem s tem, kaj bo v prihodnosti se dogajali, to so drugi za to. Okej, okay, ja. Če slučajno se zgodi, da kaj zveš, Fras, bo, recimo, ja, Fras, zelo rad pokličem. Pleše. A ti red plešeš? Ja. Pa Zvezda, pa zvezda je. Match made in heaven, ja, to je krasen. 2 metra dolg plesalec. Fantastično. Veš, kako je žirafe fajn jeba. Torej, kecat se. Ja, res je. Ja, bom predlagal, absolutno. Ja, ok, to super. Mislo, bom imamo kar mesič posel. Ja, pošli škufci. Evo, ja. Ok, trenutno si pa aktivni, res če lahko je. Rečemo žirant vodaj, Slovenija ima talent. Res je. Ali ga ima? Ma.
Jaz moram reči, jaz sem vsak let sem šokiran in presenečen, to prihajajo ljudje, ki dejansko imajo talent. Zdaj, a ga že znajo izkoristiti, ali ga bojo znali čez x-naest let, ne, to jaz ne vem, ampak sploh ni dvoma, absolutno je ogromno enega potencijala v slovenskih ljudeh, ki si želijo nastopati. Ampak, ko to gledaš, kako težko se ti potem odloči, daž, ker gledaš enega, ki je wow, ful svetovno, se odločiš in potem pride en, ki je še bolj... Ja. Ali pa ne vem, kak je ja, to grozen, v tvoji glavi. Ja, grozen, v bistvu je grozen, ker ne moraš, ti ne, jaz ne, le, jaz ne rangiram, ne, jaz rečem, no, pismo, fantastičen si, in potem pride en, ki je pa... Pismo, jaz sem že uporabil superlativ, fantastičen. Kaj ne ti zdaj? Zdaj pa no. nad fantastičen. In potem kar nekrat se znajdeš v teh vremenskih primerah. Veš, oh, sončen si v božju mater. Ali pa, oh, kar zdelenilo mi je. A, ker jih ne moraš rangirati. Jaz ne vidim vseh, pa pa rečem, ti si ok, ti si super, ti si pa fantastičen. Kar pomeni, da moje vodilo je, jaz gledam in to, kar doživljam tis moment, to poskušam verbalizirati v najkrajši možni strnjeni obliki, da ni čisti in popolni bullshit. In da po možnosti še kje odnesem, ko me posluša tam gor ves tremaški, ves prestrašen, da reče, aha, dobro je, naslednjič pa razumem, ja, nisem bil neki točen, ne vem koga. Ja. Zanimivo, ne? Ker vedno me... A res? Zanimalo me, kak strok, ne, ker veš, da na kaučih doma smo mi dosti bolj strogi kot ti, zdaj pa se pa vsi vi, priznam. Kaj ste tam. In potem se jaz včasih sprašujem, dobro, kaj je... Stari, priznam, na kauču je lažje biti strok. Ja. Jaz sem na kauču, da pa kaj je to, polega prez, veze, kar neki. Če gluh, čuješ. In gluh. Kak, ja. Ja. No, ampak, ko pa ti enkrat tam stojiš, to so čist drugi pogoje, to so živi ljudje, ki pred nami stojijo in jaz moram priznati, jaz sem nek, zgleda se nek softič, ker jaz to vsadzga v teh, ki zberejo jajca, da pridejo ke, da jih četverica ocenjuje, jaz čutim ful spoštovanje. Mi grede nikoli v življenju, če bodo potem nadaljevali s show biznisom, ne bodo imeli bolj težke publike, kot je ta četverica tam, ki je tam zato, da te sodi in gleda. In to je, če to barijero prestopijo, pa če pol nadaljujem in so dejansko dobri, vse je lažje, vse je lažje. Tako da zato jaz dejansko mislim, da Slovenija ima talent, ima tudi pomembno vlogo. No. No, vidiš, evo, tako da bi povabil morda ljudi, ki kolebajo, bi, ne bi. Mislim, javil, da bi, ne, prite, mislim, ne, okej, okay, bom, da sem malo... Kaj bom je zanje, bi zavičar tam. Ja, ker bi zavičar je največji problem. Veš, tam imaš ljudi, ki so, ljudje, ki so no, dejansko, si normalni, ljudi, ki so bova, strokovnjaki. Ja, no, vidiš. Te oni so dejansko strokovnjaki, ja. Razumeš? Kaj mi bo tam bi zavičar? Tam je plesavka fantastična. Kaj mi bo, kaj mi bo bi zavičar, ki bo o dišečih palčkah, o njih moral, o kardiganih. Predstava o slovenska muzika se začne ravno s tem. Kaj bo zdaj en bizovičer govoril o slovenskem muziku? Pa kaj ima pa en bizovičer slovensko muziko? Mislim, že men gre to na jetra, pa sem bizovičer. Ja. Veš? Ja. Ampak jaz se rad govorim o stvarih, o katerih nič ne vem. Ja, seveda, se pa si Slovenec, na pol, ne, pravijo. Točno to. Ja, pol Slovenec bol pa Mariborčan. Ker imaš ič, ne, no, v primku. Okay. 27. A, res je dodal. 27. januar, torej ob 20. uri v dvorani Stožice. Karte na Eventimu, koliko še jih je, morda se zna zgoditi, da bojo mogli odpreti še 7000 stolov, ker so jih šli butli dol zapret. Ja. Ti bi dejansko napolno, z lahkoto smo zdaj videli. Čaki malo, vse je podrejeno temu, da se dobro sliši. Ja, fajn bi bilo imeti polno, ampak najprej moramo poskrbeti za to, da se to dobro sliši. Tako da dejmo mi se držati. No, da ljudje razumejo, ne? Da ne bi pol kontra prišlo, ko bi 5000 ljudi, ki bi gori sedelo, kaj to ti bizovičar? Ja, niti jaz čulo, ga nisem se ga ni. Čul, samo pa dobro zgledal, tak daleč. Dobro pa je, ne? Ne, samo vidi, ampak ne. Lado, hvala ti lepa za obisk. Ja, ne, se vidimo v naslednji naši skupni. Lahko enkrat na teden skupni. Prideš, ja, enkrat na teden, ali samo najbolj srede. Ja. Ja. Dobro, je. Vrede, te. Ker tudi stojan ima ob sredah. A ima tudi? Fraj popol. Da me lahko pripelja potem. Ja. Lepa, ok, torej, karte na Eventimu, slovenska muzika. Jaz ti želim vso srečo. Upam, da izpelješ tako se spodobi. Verjamem, da ti bo uspelo. Pa, da te ne bo
kdo čakal potem za Stožicami? Ne, sem poskrbel za zasilni izhod, ampak hvala, da si tako čuteč, da si me na to upozoril. Ej, hvala, Lado. Spet kmalu. Hvala za obisk. Sera. Ti tam zunaj pa najdeš vse skupaj čez nekaj časa tudi v Audio Špajzi, drugače pa na naših družbenih omrežjih. Suči si nazaj, poslušaj Ladotove vice. Ja. Sojan, gremo zdaj! Tuti Radio Maribor. Medicinski center Fontana. Odlična izbira za vaše zdravje. Vse na enem mestu. Specialistične ambulante, laboratorij, center za fizioterapijo in sodobna radiološka diagnostika. Za več informacij obiščite www.fontana.si. Ali veš, da so po ameriški državljanski vojni